si tisto, kar počneš in daješ. Tvoj uspeh je vse to, kar si vzameš. Ko se vprašaš, kaj sledi, odgovore poišči, drzni si. Zaupaj vase, ne sprašuj za mnenje drugih ljudi. Ne, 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 ne. Se pustolovščin spomine ustvari. Če nevarnosti se bojiš, kako demona v sebi ukrotiš. Ne bodi sužen navad, raje poženi se v spopad. Yeah, yeah. Ko postane težko, srce zastane.